Jeseni lahko na njivah vidimo rumeno-zelene oljne buče, iz semen katerih pridelujemo bučno olje. Pri tradicionalnem toplem stiskanju voljarni se semena mehansko in termično obdelajo. Voljarji semena najprej stehtajo, potem jih v mlinu zmeljajo, zatem pa v ustreznem razmerju dodajo vodo in sol. Zmleto maso predajo v kotel, kjer se semena pražijo približno 40 minut do največ 120 stopinj Celzija. Medtem ko voda počasi izpareva, maso občasno premešajo, da se ne presmodi. Zatem maso preložijo v stiskalnico, ki iz praženih semen iztiska olje. V proizvodnji bučnega olja nastaja kot stranski proizvod bučna pogača, ki je hranljiva krma za živali. Iztisnjeno olje potem nekaj časa stoji, da se grobi delci usedejo, zatem pa ga pretočijo v temne steklenice z etiketami, na katere napišejo datum proizvodnje in ime proizvajalca. Večina oljarn deluje kot družinska podjetja, kjer se znanje prenaša iz roda v rod. Pridelujejo ga predvsem oljarji na Štajerskem in v Prekmurju, ker je bučno olje ena izmed značilnosti kulinarike.